Pred približno 1000 gledalci in ob glasni podpori navijačev so košarkarji Zlatoroga v soboto na prvi polfinalni tekmi premagali Union Olimpijo in tako vodijo v zmagah z 1:0. Čeprav so Laščani v dvorani Tri lilije vodili večino tekme, so predvsem prve minute druge četrtine izkoristili Ljubljančani, ki so ob slabšem metu domače ekipe naredili delni izid 8:0 in povedli. Po minuti odmora na zahtevo trenerja Zlatoroga Aleša Pipana so domači košarkarji ponovno povedli in vodstva niso več spustili iz rok. Tako so do konca prvega polčasa naredili razliko 9 točk, podobno pa so nadaljevali tudi v začetku drugega dela tekme, ko je razlika znašala že 16 točk. V 35. minuti so se gostje sicer približali na le 7 točk zaostanka, a so Laščani z 8 zaporednimi točkami Bukarja, ki je bil ta večer nerešljiva uganka za Olimpijo, saj je dosegel kar 29 točk in 17 skokov, ohranili varno prednost do konca tekme. Laščani, pri katerih je še 15 točk in 8 skokov v statistiko vpisal Jurak, so tako vknjižili pomembno zmago pred nocojšnjo drugo polfinalno tekmo v Stožicah. Se, kot se je videlo, je bilo borba za vsako žogo, to smo pričakovali. Olimpija je prišla, bi rekel, v Tri lilije po presenečenje. Želeli so nam ukrasti prednost domačega terena, štartali zelo agresivno v obrambi. Nekako smo sve uspeli spostaviti balans in na koncu skontrolirati in skok v obrambi napadu in zmagati to prvo tekmo v tej seriji. Vedno je napeto, sploh kaj igrata Laško in Olimpija. V bistvu bi čestito svojim fantom, res so nocoj nekako odigrali razen 5 minut v drugem polčasu, v drugi četrtini, zelo skoncentrirano, predvsem v obrambi. Nismo dovolili njihovim najboljšim strelcem, da se razigrajo. Zaprli smo jim nekako med za 3 točke. Dobro skakali tudi v 2 košema. Napadlo se vidi, to je pač tekma, ki igra živcev. Igralci so imeli zgrešene mete, vendar so tudi odločeni tudi zadevali. Tako da še enkrat njim gre vse čestitke. A Pipan še opozarja, da morajo tudi na drugi tekmi v Ljubljani narediti vse, da odigrajo še eno takšno tekmo. V primeru današnje zmage Zlatoroga se bo slednji že uvrstil v finale državnega prvenstva, v nasprotnem primeru pa bo 3. in odločilna tekma za finalno vstopnico odigrana v četrtek v Treh lilijah.